Mišmaše cile, po pozdravljeni. Zagotovo ste že vsi kdaj slišali za besedo parlament. Sestavljata ga državni zbor, v katerem je 90 poslancev, in državni svet, v katerem je 40 svetnikov. Ti odločajo o pomembnih stvarih v državi. Sliši se precej zapleteno, pa vendar ni tako zelo zapleteno, da tega ne bi morali razumeti tudi mlajši. Osnovnošolci se vsako leto udeležujejo svojega prav posebnega otroškega parlamenta. V današnji oddaji bomo izvedeli, kaj otroški parlament sploh je in kakšna je letošnja tema. V studiu že lepo pozdravljam gospo Andrejo Oder Grabner iz osnovne šole Gustava Šiliha Velenje. Pozdravljeni. Otroški parlament poteka že kar nekaj časa. Katero leto zapored? To je že 30. leto zapored. Zakaj pa je otroški parlament pomemben? Pomemben je zato, ker tekom teh aktivnosti, ki potekajo v okviru otroškega parlamenta, se trudimo, da res vsak otrok dobi besedo, da spregovori na določeno temo. Česa pa se otroci naučijo na otroškem parlamentu? Naučijo se razmišljati o temah, ki so za njih pomembne. Naučijo se iskati pozitivne in negativne strani. Naučijo se iskati rešitve, jih preizkušati in tudi poiskati pomoč, kjer sami ne zmorejo. Parlament deluje na večjih stopnjah. Katerih? Čisto osnovni parlament so razredni parlamenti na šoli, kjer se trudimo, da v vsakem razredu izvedemo debato o temi. Tudi se trudimo, da otroci najdejo področja, kjer lahko izboljšajo določene stvari na bazi svojega razreda. Potem izvedemo šolski parlament, kjer se zberejo predstavniki oddelkov. Potem predstavniki šole zastopajo šolo na medobčinskem parlamentu. Potem predstavniki občin na regijskem parlamentu in čist zadnja stopnja je nacionalni otroški parlament, ki poteka prav v parlamentarni dvorani v Ljubljani. Koliko otrok pa je letos sodelovalo na medobčinskem otroškem parlamentu v Velenju? Iz vsake šole 8, šole so pa bile velenske, Šoštanj in Šmartno v Paki, tako torej da bi zdaj lahko zračunale. Zračunamo. Parlamenta se ponavadi udeležujejo otroci tretje triade. Zakaj? Nekako mogoče znajo bolj ubesediti svoja razmišljanja in že mogoče bolj aktivno sodelovati v določenih rešitvah. Nekako to, no. Kako pa srečanje tam sploh poteka? Na medobčinskem. Ja. Na medobčinskem gredo otroci v skupine, razporedijo jih na ključno in v skupinah debatirajo na določeno temo, oblikujejo neke sklepe in to predstavijo v sejni dvorani mestne občine Velenje prisotnim gostom in izberemo pač predstavnike tudi za naprej za na regijski parlament. Prebrala sem, da lahko pridejo na plenarni del zasedanja tudi odrasli. Kaj pa potem oni tam počnejo? Res je, zelo veseli smo partnerjev iz drugih področij oziroma iz področja, iz katerega je tema, ampak iz drugih institucij. Tako se nam pogosto pridružijo svetovalni delavci iz centra srednjih šol, policisti, svetniki mestne občine Velenje, ravnatelji osnovnih šol vsekakor, pa še kdo bi se našel. Pa lahko pride tja kdorkoli? Ja, lahko pride kdorkoli. Razprave so odprte. Vsako leto je tudi nekdo moderator. Kaj pa beseda moderator sploh pomeni? Moderator skrbi, da otroški parlament lepo teče, da naredi otvoritev, da poda navodila za delo, da vodi sklepno razpravo. Imamo pa zelo dobre goste, za kar poskrbi Medobčinska zveza prijateljev mladine. Letos je bila to Vanja Iva Kretič, ki je tudi predstavila svojo poklicno pot, odigrala Kamišibaj, tako da je bilo res zelo pestro. V lanskem ali predlanskem šolskem letu je bil to Čukur,
ki je tudi odrepal nam nekaj, tako da imamo potem še kaj zabavnega programa. Omenili ste, da je letošnja moderatorka odigrala Kamishibai. Kaj to pomeni? Kamishibai je papirnato gledališče, v katerem je ona izredno dobra. In smo poslušali dve zgodbici iz papirnatega gledališča. Kdo pa lahko sicer postane moderator otroškega parlamenta? Moderatorja se povabi. V Zvezi prijateljev mladine ga poiščejo glede na temo, kdo bi se jim pač glede na temo zdel najbolj primeren, ker tudi otrokom zna kaj na to temo povedati. Učenci imajo torej na otroškem parlamentu razprave. So zadržani ali glasno povedo, kar si mislijo? Razprav se udeležujejo otroci, ki povedo, kar si mislijo. In imajo tudi kar zelo kreativne ideje, znajo razpravljati. Omenili ste, da je na začetku tudi delo v skupinah. Torej lahko učenec pride v skupino, ker se izberejo na ključno, kjer nikogar ne pozna. Res je. S tem, da z številom skupin je tako, da ponavadi sta dva iz iste šole v isti skupini. Ampak to njim ni ovira. To so učenci, ki so samozavestni, ki temo zelo dobro poznajo in animatorji oziroma moderatorji teh skupin so pa tudi izkušeni moderatorji in animatorji, tako da delo čist lepo steče. Torej se jim ni problem pogovarjati s tistimi, ki jih prvič vidijo? Absolutno ne. Pa lahko otroci sploh vplivajo na našo družbo? Lahko. Kako pa? Včasih zelo presenetijo ze svojimi idejami. Oni vidijo rešitve v stvarih, na katere mogoče mi ne bi pomislili, pa so zelo preproste. Naprimer, čist konkretno, v prejšnjem otroškem parlamentu je bila tema šolstvo in šolski sistem. Oni res imajo konkretne rešitve. Oni si želijo več tehnike. Oni si želijo predmet etike v 9. razredu. Oni si ne želijo ocenjevati športne vzgoje z ocenami in imajo za to argumente. Vidijo med sabo učence, ki mogoče na tem področju niso toliko dobri in se jim zdi, da z ocenjevanjem še bolj zablokiramo, naprimer, te učence. To je čist primer enega argumenta, ki je res dober argument za moje pojme. Tudi zdaj za poklicno pot imajo dobre predloge. Naprimer, eden od predlogov, ki je nam odraslim zelo sedel v dvorani, je bil, da bi tretji predmet na nacionalnih preizkusih znanja bil njihova izbira, ker oni že le nekako iščejo svoja močna področja in se želijo preizkusiti na tistem področju, ki je njihovo močno področje. No, ko ste to govorili, sem zasledila dve temi, torej ima vsak otroški parlament svojo določeno temo. Res je. Zdaj je drug ciklus parlamenta, kjer teče tema 2 leti. Prej je bila tema samo 1 leto in so otroci ugotovili, da v 1 letu komaj začnejo dobro v nečem razpravljati, združujejo neka mnenja, iščejo izboljšave, iščejo poti do boljšega življenja konec koncev in je premal. Potem se začne pa nova tema in nekako ni časa za uresničitev tistih idej. Zato so na nacionalnem odboru prisluhnili mladim in se zdaj tema odvija 2 leti. Torej, prvo leto je bolj namenjeno debatiranju, v drugem letu pa tudi kakšnim konkretnim realizacijam. Govorili ste o poklicih. Kakšna je torej letošnja tema? Letošnja tema je moja poklicna prihodnost. Kdo pa izbere temo otroškega parlamenta? Tema se izbere na zasedanju nacionalnega otroškega parlamenta. Ob zaključku se podajo predlogi in potem se glasuje izmed predlaganih tem. Pa je pomembno, da osnovnošolci razmišljajo o svoji poklicni prihodnosti? Absolutno je pomembno. In zelo všeč mi je, ko sem letos ugotovila, da jih to zelo zanima. Ker dokler se z otroci o nečem ne pogovarjaš, niti ne veš, kako mnenje imajo o tem. Zanima to že 4. šolce, že 1. šolce. Zelo razmišljajo o tem. Torej, kljub temu, da so tako mladi, veliko razmišljajo o tem. Zelo, ja. Mladi izberejo tudi predstavnike, ki se udeležijo regijskega otroškega parlamenta. Koliko predstavnikov pa so izbrali? Mislim, da gre 8. 8. 4 skupine. Vsaka skupina je izbrala 2 predstavnika za na regijski parlament. Ali je potek dela na regijskem otroškem parlamentu podoben kot na medobčinskem?
Ja, je podoben, tudi debatirajo v skupinah. Včasih so teme skupin določene. Letos na medobčinskem niso bile določene teme, zdaj pa še razmišljajo organizatorji, a bojo zožali temo, torej da bi pač vsaka skupina na svojo temo debatirala, ali bodo vsi imeli splošno temo. Do kakšnih ugotovitev pa so otroci prišli na medobčinskem otroškem parlamentu v Velenju? Predvsem to, da je zelo, zelo pomembna izbira oziroma, da imajo omogočeno široko paleto znanj, informacij, da se lahko pametno odločijo. Zelo si želijo deljenja izkušenj, želijo spoznavati poklice, predvsem tiste, ki jih manj poznajo. Izrazili so zelo močno željo, da bi tudi v delovna okolja šli se pogovarjati in pogledati, kako neko delovno mesto oziroma poklic izgleda. Če prav razumem, bodo predstavniki na regijskem tekmovanju predstavili te ugotovitve. Ja, bodo in naprej nadgrajevali in ker se tu združijo tri regije oziroma trije medobčinski parlamenti v eni regiji, bodo soočili svoja mnenja in nekako oblikovali skupne sklepe za naprej. Bi morali otroški parlament ohraniti tudi v bodoče? Absolutno ja. Ali obstaja tudi srednješolski parlament? Kolikor sem jaz seznanjena, ne, si ga pa zelo želijo, eno obliko debatiranja pa imajo, ampak moram priznati, da ne poznam srednješolskih stvari tako dobro, da bi lahko kaj povedala. Kakšno pa je vaše mnenje? Mislite, da bi ga morali uvesti? Jaz mislim, da ja, sploh srednješolci se pa že podajajo v odraslo dobo, prav tako imajo zagotovo dobre ideje, imajo predloge. Bo pa zdaj mladinski svet organizira in so povabili in osnovnošolce in srednješolce k oblikovanju idej na področju mestne občine Velenje. Tako da neko obliko participacije se omogoča tudi srednješolcem. Najlepša hvala za vse informacije in današnji obisk v studiu. Hvala. Predlagam, da si vzamemo kratek glasbeni predah, medtem pa se mi boste v studiu pridružili učenki, ki sta sodelovali na medobčinskem otroškem parlamentu v Velenju. Povabi me v dan, naj začne se s plesom in utripom srca, ki bije hitreje, ko se sreča vami dva. Po svoje. Kjer ljudje ne gledajo vsak svojo stran, da mirno delim, čutim, živim in govorim po svoje. Sa
Smo že nazaj. Z mano v studiu pa sta Jana Bastič iz osnovne šole Gustava Šiliha Velenje in Nateja Skubic iz osnovne šole Miha Pinterja Toledo. Lepo pozdravljeni v studiu. Torej, to leto sta se udeležili otroškega parlamenta. Je bilo to za vaju prvič ali sta se že kdaj prej udeležili? Jaz sem zdaj že drugo leto zapored. Jaz pa sem se prvič udeležila. Letošnja tema je bila poklicna prihodnost. Ali se vama zdi to težka tema? V bistvu, če pogledaš na različne načine, pride različni pogled na to, ampak meni je precej lahka tema. Meni se zdi, da je to v bistvu pomembna tema, ampak se da od nje veliko govoriti. Pa misliš, da je pomembno, da razmišljamo o tem? Ja, meni se zdi to pomembno. Se vama ne zdi, da so osnovnošolci tako mladi, da še ne rabijo razmišljati o tem? Je to potrebno? Če pomisliš, ja, na prvi pogled smo precej mladi, ampak je zelo dobro, da že do 9. razreda približno veš, kam bi se rad usmeril, če pogledaš, na čem si dober in je bolje, da že veš zgodaj. Prebrala sem, da ste se tudi v šoli pripravljali na otroški parlament. Koliko časa pa ste porabili za to? Ste se dobivali 2-krat na teden, mogoče 1-krat na mesec? Kako je to potekalo? Mi smo se dobili vsak teden v torek zjutraj. Kako pa je bilo pri vas? Mi smo se tudi 1-krat na teden dobivali, da ožja skupina, oziroma 9. in 8. šolci, ki smo želeli sodelovati. In kako so potem izgledale tam priprave? Ja, mi smo govorili najprej mi o tej temi, potem smo izvajali ure z nižjimi razredi tudi, kakšno mnenje imajo oni o tem in smo se pogovarjali o njihovem mnenju. Potem pa ste torej izbrali predstavnike, ki so šli na medobčinsko srečanje. Imam prav? Pri nas je bilo drugače, zato ker na naši šoli se ni toliko veliko udeležilo, ker nimajo vsi časa in pač, ker nas je približno bilo 8 stalnih učencev, ki hodijo, smo se odločili, da bodo samo tisti, ki precej sodelujejo v parlament, pač debatnem krožku. Pa tudi drugače, kdaj doma razmišljate o svoji poklicni prihodnosti? Ja, zato, ker se bliža čas, ko se je treba vpisati na srednjo šolo in je pomembno, da veš, kam hočeš iti naprej. Pa ti, Nateja? Ja, enako. Nedolgo nazaj sta se udeležili otroškega parlamenta. Pa sta bili pred njim kaj živčne? Jaz sem bila malo živčna, ampak ker smo šla še dva moja prijatelja, zraven je bilo v redu. Jaz v bistvu nisem bila živčna, ker pač ne vem, zakaj bi bilo potrebno. Najprej ste se razdelili v 4 skupine. Koliko vas je bilo v eni skupini? Mislim, da nas je bilo približno 12-14. Nas je bilo, mislim, da največ. Mislim, da nas je bilo tek od 18 do 20, tam nek. Pa sta poznali vse, ki so bili v vajni skupini? Ne, jaz sem poznala. Ne, ker so iz drugih šol. Ja, jaz sem poznala samo eno osebo. Ja, jaz pa dve. Dve, no. Da. Pa vajo je to kaj oviralo pri debati? Ne. No. Torej ste sproščeno debatirali? Ja. Kaj pa ste potem v skupinah delali? O čem ste debatirali? V bistvu smo najprej si povedali, čem bi najprej razpravljali in potem smo se samo odločili in smo samo začeli s temo, ki je prišla nam na pamet in smo tako nadaljevali. Pa lahko mogoče poveš bolj konkretno, o čem ste govorili? Začeli smo s tem, da smo najprej vsi povedali, kakšen poklic bi radi opravljali, potem pa smo začeli takoj z dobrimi in slabimi stranmi poklicev, ki bi jih opravljali in potem smo šli na različne teme, kot so recimo stereotipi poklicev in težavnost poklica. In kakšne so dobre in slabe strani poklica? Dobre strani so, če pogledamo, ponavadi je dobra stran za ljudi vedno plača. Slabe strani pa so pogoji, recimo, dokdaj moraš biti tam, ali si v pisarni, si na prostem. In zato moraš na vse to pogledati, ko si izbiraš poklic. No, omenila si tudi stereotipe. Kaj stereotip sploh pomeni in o kakšnih stereotipih ste govorili? Ker v današnjem času vedno so je bil moški spal bolj močnejši kot ženski in smo omenili tudi to, da ker je Velenje bolj mesto, ker imamo rudnik in so strojništvo in sedaj bi pač mi radi izničili te stereotipe, zato ker smo verjamemo, da so punce čisto dovolj sposobne, da bi bile kot avtomehaničarke in pač da ne bi bilo tega zdaj. Če se ne motim, sta bili v različnih skupinah. Imam prav? Ja.
Kaj ste torej debatirali v vaši skupini? Pred nas smo predvsem debatirali o tem, da bi učenci, da si želimo dobiti bolj objektiven pogled, tudi vse šole, ki nam jih mogoče ne predstavijo, da bi recimo, ko imamo predstavitve raznih srednjih šol, imeli na drugih stvarih poudarek, recimo, kam se potem naprej vpisati, za kateri poklic, ne toliko o recimo ekskurzijah, ker je predvsem pomembno, kam boš se naprej vpisal na faks. Rekla si, da bi radi imeli objektiven pogled na šole. Ali lahko našim mišmašovcem razložiš, kaj sploh pomeni objektiven pogled na srednje šole? To pomeni, da ne bi bilo pristransko mnenje, oziroma, da bi nam povedali tako kot je v resnici, brez, da nam ne bi predstavili samo dobrih, ampak tudi slabe strani te srednje šole, zahtevnost recimo poudarili, vse, kar vsebuje šola, ne samo tistih dobrih lastnosti. Vsakdo razmišlja nekoliko drugače. Nateja, ali so bila vaša mnenja v skupini različna ali podobna? Ponavadi smo se vsi strinjali drug z drugim, zato ker, ko je nekdo začel neko temo, smo drugi samo dopolnili in smo vprašali, ja se strinjamo. In če smo rekli si, ja, smo dali na plakat in smo to tudi omenili. Je bilo v vaši skupini kaj bolj napeto ozračje? V bistvu, v naši skupini smo se v večini strinjali, imeli smo rahlo različna mnenja, ampak po večini enaka. Smo pa omenili tudi recimo za sploh vpis v srednjo šolo, smo se pogovarjali o tem, recimo da za o NPZ-jih in v tretjem predmetu, tudi o tem smo recimo rekli nekaj. In kako bi moralo biti po vašem na NPZ-jih? V bistvu želeli bi si, da za tretji predmet konkretno ne bi bil žreban, ker se nam zdi to rahlo nepravično. Predvsem zato, ker če ti gre recimo nekaj bolje kot drugo, lahko imaš pol slabši uspeh in bi si recimo sami lahko v tem primeru zbrali kateri predmet, ker na vse zadnje bi iskali znanje in ne neznanje. No pa razloži še, kaj NPZ-ji sploh pomenijo, da bodo vsi naši mišmaševci razumeli? To je nacionalno preverjanje znanja in to se piše na koncu osnovne šole, oziroma devetošolci in šestošolci po vsej državi pišemo. No, Nateja, ti si prej rekla, da ste svoje ideje napisali na plakat. Torej so nastali plakati v vseh štirih skupinah? Ja, vsi smo naredili plakat, da bi si lahko lažje pomagali zaradi živčnosti. Torej ste te stvari potem predstavili na razpravi? Ja. Pa so se teme po skupinah razlikovale? Rahlo. V bistvu vsaka skupina je imela v okviru podobno, ampak so bile pa stvari, ki jih je recimo ena skupina omenila nekaj bolj druga, vsaka je dala poudarek na neko drugo področje. Kaj pa sta se naučile na otroškem parlamentu? Kaj vama bo ostalo od tam? Meni bo ostalo zato, da je vedno dobro, da poslušaš najprej vse druge in potem poveš svoje mnenje ali dodaš. In malo sem se naučila bolj javno govoriti, zato je zdaj malo lažje in izvedela sem nekaj novih stvari o poklicih. Predvsem kot neka izkušnja, da se naučiš tudi od drugih kaj novega, recimo kakšni predlogi so bili zelo zanimivi in so se mi zdeli zelo pametni, ki meni niso prišli, recimo, ki se jih jaz nisem spomnila. Privoščimo si malo glasbe, potem pa bomo nadaljevali s pogovorom. Vsaka pesem, vsak dotik pomlad v meni prebudi in vsak poljub je tak od prvi krat. Če na svetu ne pozna ljubezni, kakor jo mi dva in prvič v življenju sem zares zaljubljena v ta svet. Zaljubljena v ta svet. Zaljubljena v ta svet. Ki v sebi skrivaš tisto, kar ti daje čar.
A še vedno iščeš bistvo, ti je za koga res mar. Ali veš, da ti si tisti, ki lahko pričara si. Dobro se na svetu, samo odpri oči. Če sreča je v pesmi, šta lahko bi z njo? In ponovno bi odkrila vse, kar je lepo. In vsaka pesem, vsak dotik pomlad v meni prebudi. In vsak poljub je tak od prvi krat. Nihče na svetu ne pozna ljubezni, kakor jo midva. In prvič v življenju sem zares zaljubljena v ta svet. Zaljubljena v ta svet. Vse poti srca so iste, vodijo me spet nazaj. Tja v tvoje roke, v ta neskončni kraj. Veš, da sreča je v pesmi, zato pojdiva z njo. Skupaj bova tam odkrila vse, kar je lepo. V današnji oddaji smo izvedeli, kaj je otroški parlament in kako poteka srečanje na medobčinskem otroškem parlamentu. Leto so mladi razmišljali o svoji poklicni prihodnosti. Ali mislite, da osnovnošolci doma veliko razmišljajo o svoji poklicni poti? Jaz mislim, pač to je odvisno od učenca oziroma osebe, zato ker eni so bolj zaposleni s trenutno, s čimer se zdaj ukvarjajo, eni pa pač razmišljajo že za naprej bolj. Ja, meni se pa zdi, da predvsem devetošolci, ki se želijo pisati, pa tudi ostali, recimo osmo, devetošolci, predvsem, ker si želijo srednje šole, ki jim bo koristila in zato temu posvečajo svojo pozornost. Pa mislite, da o tem razmišljajo samo starejši, tako kot si rekla, osmošolci in devetošolci, ali tudi mlajši, mogoče tam nekje tretji razred, četrti razred? Jaz mislim, da pač... Otroci res mlajši razmišljajo, ampak najprej oni vedno pomislijo na to, kar je zdaj za njih popularno v tistim letih. Če razmišljajo, jaz sem v tretjem razredu vedno hotla biti, ne vem, sem hotla biti policaj, zdaj pa čisto se mi drugo razvije, ker se razvije ti čustva in možgani in začneš razmišljati drugače. Ja, meni se zdi, da v bistvu mlajši sam ve, kaj bi radi, vidijo tiste osnovne poklice na tak način. In recimo se reče, jaz bi bil pa, ne vem, frizerka ali pa policaj, ampak ne ve, v bistvu o tem sam si želijo, niso pa tako razmišljali o tem, recimo, kako bo poklic potekal pa to. Pa je s tem kaj narobe in bi morali mlajši že prej začeti ozaveščati, ali je prav, da ima vsak svoje sanje, ko je mlajši? Jaz mislim, da je v redu, da pač otroci še ne razmišljajo to fest o tem, zato da lahko imajo še pač zdaj malo otroštvo, da se lahko sprostijo in potem začnejo malo kasneje razmišljati v šestem razredu, da pač sam mislijo za sebe še za nekaj časa. Pa je pomembno, da se kdaj vprašamo, kje se vidimo čez 10 let? Ja, zato ker to nas v bistvu vodi oziroma je kot nek cilj, recimo dosežni cilj biti na nekem, v nekem poklicu, oziroma postati nekaj, kar si želimo. Torej se ne smemo samo prepustiti v sodi in čakati, da poklic poišče nas? Ja, v redu je, če že vemo, kaj bi zelo radi počeli, pač da se obrnemo proti temu in učimo smo dobi, ampak je tudi dobro, da pomislimo, kam me bo to pripeljalo čez 10-15 let.
Ko razmišljamo o poklicu, je dobro, da poznamo svoja močna področja. Pa je dovolj, da poznamo svoje dobre lastnosti ali se moramo zavedati tudi slabih? Po moje se moramo zavedati obojega, zato ker če se zavedamo dobrih, lažje izberemo poklic, če pa se zavedamo slabih, pa ne naredimo napake oziroma sploh pri izobrazbi ali pa pravljenju poklica, da ne izberemo napačnega. Nataja, kaj pa se tebi zdi, da je bolj pomembno pri izbiri poklica? Da delamo tisto, kar nas veseli, ali tisto, o čemer smo dobri? Ponavadi je bolj pomembno, da je ravnovesje med obema stvarima, zato ker ponavadi, kar te veseli, si ponavadi, ker vadiš na temu in postaneš zelo dober v tem, tako da nastane neko ravnovesje med tem. Ali je pomembno, da smo pozorni tudi na to, kaj potrebuje okolje in s čimer bomo lahko pomagali družbi? Absolutno, zato ker če recimo tebe veseli, da pomagaš okolju oziroma da delaš nekaj dobrega, se ponavadi zato tudi odločiš. No, že prej smo malo omenjale, da je dobro, da imamo začrtano neko pot. Zakaj pa je pomembno načrtovanje kariere? Načrtovanje kariere je v mojem mnenju pomembno zato, ker če si načrtuješ, veš, v katero smer približno hočeš iti in kaj boš delal. Ena od pomembnih odločitev na poti do kariere je izbira srednje šole. Ali misliš, da ste kot osnovnošolci pripravljeni na takšno veliko odločitev? Kot osnovnošolci v bistvu odvisno do sebe, ampak recimo tudi, če ne veš točno, kam bi šel, še vedno lahko greš na gimnazijo recimo in se potem odločiš za naprej. Kaj oziroma kdo vse pa vpliva na izbiro srednje šole? V prvi vrsti je vedno družina, potem pa imamo še drugi ljudi kot družba in učitelji. In kar je vedno je dobra stvar, da vsi vplivajo na te, ampak na koncu je vedno, kar se ti odločiš, da ti bo šlo najbolje. Kaj je torej prav, da poslušamo mnenja drugih ali da poslušamo sebe? Po moje je pomembno, da poslušamo sebe in druge. To pomeni, da se sami odločamo, ampak poslušamo na svete drugih. Kaj pa bi predlagali devetošolcem, ki še niso odločili, na katero srednjo šolo se bodo vpisali? Mogoče si pogledajte na internetu, kaj vam gre in pogledajte srednje šole na tem predelu. Mogoče bo zares kaj najli, kaj vam je všeč. No, vidve sta zdaj osmošolki. Že kaj razmišljate o srednji šoli? Jaz razmišljam o srednji šoli, ker je to v bistvu bližnja prihodnost in je pomembno za mene. Kaj pa ti, Nataja? Ja, je bolj, da živeš. Kakšen pa bi bil po vajnem mnenju sanjski poklic? Jaz jih imam kar par, ampak ena večjih je vedno bila paleontologija. Kaj pa je to? Paleontologija je pa pač je v biološkem predelu in je v bistvu je veliko dinozavrov, pa kosti in izkopavanja. Ne vem, to mi je bilo vedno zanimivo. Za mene pa je sanjski poklic na splošno v bistvu poklic, ki te veseli, ga opravljaš z nekom oziroma ljudmi, ki jih imaš rad in uživaš v poklicu. Pa mislite, da lahko s tem pomaga, da tudi širši družbi? Ja, lahko bi. Ja. Kje pa se vidve sicer vidita čez 10 let? Prav v teh poklicih, ki ste jih omenili zdaj? Dvomim. Jaz se v bistvu vidim v tem poklicu, ki si ga zdaj želim, zato ker o tem razmišljam, ampak sem prepričana, da bo čez nekaj let zagotovo vsaj malo drugače, kot pa zdaj mislim. Torej te lahko pot zavede še kam drugam. Ja. Ali boste od otroškega parlamenta odnesli kaj, kar vama bo pomagalo v vajnem življenju? Ja, zato ker sem zdaj veliko bolj na več stvari razmišljam, kot sem prej, kar je dobro. Zato ker sem ugotovila tudi za neke stvari, ki so pomembne pri izbiri poklica, pa na nje prej nisem pomislila. No, vajen otroški parlament pa se ni končal na medobčinskem srečanju, imam prav? Ja. Ja. Torej, bota nadaljevale še kam? Ja, naprej je regijski parlament, na katerega se udeležijo izvoljeni predstavniki občinskih parlamentov. Pa se na to kako posebej pripravljata? Jaz si zdaj malo bolj pregledujem temo na širše in globlje,
na internetu. Ja, pa zapisujem predloge, recimo tudi to, kar smo delali na parlamentu, na občinskem parlamentu. Ideje si probam zapisati za pont, da potem na regijskem poveš svoje mnenje. Najlepša hvala za vajen čas in današnji obisk v studiju. Mi Šmaševci danes smo izvedeli o otroškem parlamentu zelo veliko zanimivih stvari. Končala pa bom z mislijo, ki naj vas vodi tudi na splošno o življenju. Razmišljajte o pomembnih temah že danes, ker so še kako pomembne za jutri. Imejte se lepo in se nam znova pridružite prihodnji petek ob 18. uri. Ker se je moj life začel. Snaže razveselila, skoraj na božični večer. Sam v vrcu spoznala dve živahni rožici. Carmen in Alenko, ki sta že danes svoji frendici. Znajo osnovna šola, najboljši razred osmi B. Vsak petek po šoli odpravimo v kino se. Še prej pa na trening, sedem let basketa. A ljubezen do petja nikoli ni usahnila. Si sredno speljala in postala učiteljca. Najla smisel življenja, ko mikrofon prvi zapela.